Drage gledalke in gledalci, dober večer in ponovno lepo pozdravljeni v tedniku Domžalca, v katerem vam bomo predstavili zbor aktualnih tedenskih novic, ki jih za vas pripravlja ekipa spletnega portala domžalec.si. Turistično predstavitveni film občine Domžale je na 11. mednarodnem turističnem festivalu Silafest v Srbiji prejel nagrado The Blue Danube za najboljši kulturno-turistični film. Minule dni je v Velikem Gradišču v Srbiji potekal 11. mednarodni festival turističnega in ekološkega filma Silafest, na katerem je s svojim turistično-predstavitvenim filmom, ki je luč sveta ugledal lansko leto, sodelovala tudi občina Domžale. Po besedah Mire Bečan, vodje službe za turizem na občini Domžale, ki se je v imenu občine Domžale udeležila festivala, je bilo na sam festival prijavljenih 180 filmov, od tega jih je bilo 57 izbranih v finalni izbor. Filme je ocenjevala 4-članska mednarodna komisija, ki je tudi odločila, da domžalski film prejme nagrado The Blue Danube za najboljši kulturno-turistični film. Mira Bečan nam je še povedala, da je bila nad osvojeno nagrado izredno vesela, saj je ta priznanje, da so naredili res dober film. Po mnenju žirije, film vsebuje celovit preplet turizma, kulture in športa. Dodala je tudi, da je bil obisk festivala tudi odlična priložnost za navezovanje stikov s srbskimi ter drugimi predstavniki turističnih organizacij, ki so pokazali kar nekaj zanimanja za našo občino. Mama Rozi, srečni smo in veselimo se tvojega praznika, hvala ti za vse, so besede, s katerimi so domači zaključili zgodbo življenja in dela Rozalije Kopač, ki je 5. septembra v Domu upokojencev Domžale v družbi vseh domačih, oskrbovancev in vodstva doma ter župana občine Domžale, Tonija Dragarja, praznovala častitljivi jubilej. Prav na ta dan je namreč minilo 100 let od daljnega leta 1919, ko se je staršema Alojzu in Mariji Grčar v Mavenčah v Dragomlju rodila Rozalija, ena od 10 otrok v družini. Tako je gospa Rozalija preživela kraljevino, okupacijo, socializem in končno doživela še samostojno Republiko Slovenijo. Praznovanja visokega jubileja Rozalije Kopač, ki zadnja leta živi v Domu upokojencev Domžale, se je udeležil tudi župan Tonij Dragar, ki je slavljenki izrekel čestitke ter ji izročil darilo in velik šopek cvetja. Za dobro voljo ob slavnostnem dogodku sta poskrbela zakonca Jagodic, Jože je veselo raztegnil harmoniko, Angela pa ga je spremljala na lončenem basu. V dvorani doma se je v ta namen zbralo veliko stanovalcev doma, ki so prisluhnili Darji Rems, socialni delavki, ki je povedala nekaj besed o slavljenki Rozaliji ter ji v imenu vseh zaposlenih doma podarila šopek. Ob koncu so pripeljali še okusno torto, na kateri je bila letnica 100, slavljenka pa je s tiho željo upihnila plamenčke, ki so poplesavali na enki in 2 ničlah. Vsako leto se občani in občanke občine Lukovica ob 4. septembru spomnijo na rojstni dan enega največjih slovenskih pisateljev, Janka Kersnika, ki se je rodil na gradu Brdo pri Lukovici. Janko Kersnik je pred 134 leti županoval v teh krajih, letošnja osrednja prireditev ob občinskem prazniku občine Lukovica pa se je odvijala v petek 6. septembra. Prvič jo je gostila nova sončna dvorana Lukovica, v kateri so domači ustvarjalci soustvarili bogat, glasbeno obarvan kulturni program. Občina Lukovica letos praznuje 24. obletnico, odkar je postala samostojna lokalna samouprava ter se odcepila od nekdanje skupne občine Domžale. Ob občinskem prazniku sta se poleg županje občine Lukovica Olge Vrankar, podžupana Vincenca Dragarja, občinskih svetnikov, ravnateljice osnovne šole Janka Kersnika Brdo, dr. Anje Podlesnik Fetih, najvidnejših predstavnikov društev, zvez in krajevnih skupnosti, občank in občanov, praznovanju pridružila tudi župan občine Dol pri Ljubljani, Željko Savič,
in podžupan občine Moravče Marko Kladnik. V okviru praznika občine Lukovica bodo tekom meseca po vseh krajevnih skupnostih v občini Lukovica potekali številni dogodki, ki so namenjeni spodbujanju druženja med občani in društvi ter občani iz sosednjih občin. Tako so nad Krašnjo s spominskima tablama obeležili spomin na mamo Frana Maslja Podlimbarskega, Jožefo Žibert, ter na duhovnika, zgodovinarja in knjižničarja Ivana Avguština Žiberta, spovednika soproge avstro-ogrskega prestolonaslednika Franca Ferdinanda. Na Trojanah so na pobudo krajevne skupnosti in domačih društev ter sodelujočih društev iz sosednje občine Zagorje ob Savi združili moči na dobrodelni prireditvi, na kateri so zbirali sredstva za defibrilator. Na visokogorski kmetiji Dežman je tudi letno srečanje Društva podeželskih žena Blagovica Trojane, ki je bilo v znamenju čudovitega razgleda, smeha in kulinarike. Ob Španovem bajerju na Prevojah pri Lukovici, ki je eden izmed 5 ribnikov severno od Prevoj pri Šentvidu, so se srečali ribiči in simpatizerji ribiškega društva Črni graben. V sadovnjaku Kmetijskega inštituta Slovenije, ki obsega več kot 16 hektarov, pa je prvo soboto v mesecu septembru potekal tradicionalen dan odprtih vrat, kjer so obiskovalci poleg pridelkov z Brda lahko kupili tudi sadne sadike ter še mnoge druge izdelke. Tretje tradicionalno, tokrat že mednarodno srečanje orgličarjev je v Domžalah potekalo v soboto 14. septembra. Večnamensko ploščad ob domžalskem tržnem prostoru so namreč zasedli najbolj znani in priljubljeni slovenski izvajalci, ki igrajo na orglice oziroma ustno harmoniko. S svojim nastopom pa so se predstavili tudi gostje iz Avstrije in Hrvaške. Orgličarji delujejo v različnih zasedbah ali pa nastopajo posamično. Lepo je bilo prisluhniti več kot 60 glasbenikom vseh starosti, ki z veseljem pihajo v ustno harmoniko ali orglice, kot jim ponavadi pravimo, in iz njih izvabljajo melodije vseh zvrsti. Tako so obiskovalci slišali narodne, ponarodele, melodije narodno-zabavnih ansamblov, zabavne glasbe, pa tudi operne melodije je bilo moč slišati. Orgličarsko soboto sta pripravila občina Domžale ter kulturno društvo Mihailov sejem iz Mengša in njihova orgličarska sekcija Sejmarji pod vodstvom Marjana Urbanije. Zbrane nastopajoče in obiskovalce sta pozdravila podžupan občine Domžale Marjan Ravnikar ter župan občine Mengeš Franc Jerič, ki sta poudarila pomembnost takih dogodkov za razvoj tovrstnega igranja na ta preprost, obenem pa zahteven inštrument. Med drugim sta pohvalila, da se poleg igranja na citre vse več mladih zanima za igranje na orglice, saj je bilo med nastopajočimi precej mladih orgličarjev. Vsakokratnega začetka septembra se že vrsto let posebej veselijo člani in članice Medobčinskega društva invalidov Domžale, ki so kljub delitvi na posamezne občine vse do danes na območju nekdaj velike občine Domžale ostali skupaj. S številnimi aktivnostmi pomagajo drug drugemu in krepijo niti tako med društvom kot med posamezniki, pri čemer so posebno ponosni na številne srčne prostovoljce, ki vsak na svojem območju v posamezni občini Domžale, Lukovica, Mengeš, Moravče, Trzin, kraju ali vasi poskrbijo, da invalidi ne ostanejo brez najnujnejše pomoči. Posebno skrb namenjajo preventivnim dejavnostim, v osrčju njihovega prizadevnega dela pa so predvsem najstarejši in najtežji invalidi, ki so še posebej hvaležni za pomoč. Ena najbolj prijetnih oblik srečevanja vseh članov je prav tradicionalno srečanje, s katerim zaznamujejo praznik invalidov občin Domžale, Lukovica, Mengeš, Moravče in Trzin, hkrati pa se ob vsakokratnem srečanju v športni dvorani Domžale spomnijo tudi uspešnih let skupnega sodelovanja. Letošnje 44. srečanje je potekalo v soboto 14. septembra in že v dopoldanskih urah vse prisotne razveselilo z glasbo in ogrelo z aplavzi.
Vida Perne, predsednica društva, je tradicionalno pripravila govor, v katerem je med drugim z izbranimi besedami opozorila na pridne prostovoljce, ki opravijo v posameznem letu kar 15.000 ur prostovoljnega dela. Svoj slavnostni govor pa izkoristila tudi za opozorilo širši družbi, posebej pa lokalnim skupnostim na vsakodnevne probleme, s katerimi se društvo uspešno ukvarja, ter bi za njihovo reševanje potrebovali več finančne pomoči. Prireditve so se udeležili tudi predstavniki vseh 5 občin. Župan občine Domžale, Toni Dragar, županja občine Lukovica, magistra Olga Urankar, župan občine Mengeš, Franc Jerič, podžupan občine Moravče, Stanislav Ravnikar in podžupanja občine Trzin, Nuša Repše. Vsi so izkoristili priložnost, da so povedali nekaj besed in pohvalili dolgoletno delo medobčinskega društva invalidov Domžale. Prireditev je spremljal pester kulturni program, v katerem sta med drugim nastopala tudi Godba Domžale in Tanja Žagar. Na Kopah nad Slovenj Gradcem je v soboto, 14. septembra, potekalo državno tekmovanje v gasilski orientaciji, 22. tekmovanje za pionirje in mladince ter 19. tekmovanje za gasilce pripravnike, na katerem so gasilke pripravnice iz prostovoljnega gasilskega društva Homec osvojile prvo mesto in postale državne prvakinje. V neokrnjeni gorski naravi na Kopah nad Slovenj Gradcem so organizatorji pripravili odlične orientacijske proge z vrsto kontrolnih točk, ki so jih morale sodelujoče ekipe kar najhitreje najti in na njih pokazati gasilske spretnosti. Ekipi zagnanih homških gasilk je to uspelo odlično, saj so bile v kategoriji pripravnice najboljše in postale državne prvakinje. Homški gasilci imajo s tem po dobrih 50 letih v svojih vrstah ponovno državne prvakinje. To je vse za 20. Se vidimo naslednjič. Ponovno vabljeni v našo družbo prihodnji ponedeljek ob 20. uri. Seveda pa vabljeni k rednemu spremljanju novic na našem spletnem portalu domžalec.si, na katerem boste našli tudi koledar prihajajočih dogodkov.